palmo поставу на ідеальну лінію. Мать Божа. А, цілка! Ой, Ожі! Какоскай! Прийду сице туле мама гліх за два. Да си лухка усидева, ой. Пула. Кончро с пет викенд томбола. Ой, супер, бо. Лез жу мама листке. Ко супер, къде веншен. Бола. Чаки. Опа. Дай се па толе, точне. Не вим, очаква ще мал. Мокре. Јој, цилка. А ти виш да нам је донс умару пас, ка смо га мел же 20 лет пархиш. Јој, ти ревеш. Како ме вло па жими? Ти појма нимам се, бол мож з ним ухварју. A kako pa je, kaj je tvoj Slavko? Ja pojma nimam, se bolj pa z njim ukvarjo. Ti sam res Bog ga nima rad. Kaj? Kako je že imeti mu cucku? Spoštovani obiskovalci, začinja se veliki bingo spektakl. Kmalo bomo izžrebali prvo številko večera. No evo, začin se bo. Joži, če zmagam, se zmenim z Virantom za popust za avionske karte, porka Madonna. Ja? Pa greva iz te ušive države direkt na Maldive. Ja, na Maldive. Da bova še medve Maldive. Dobre pa. Ja, luškan bolj luškan. Ja, greva na Maldive. Sej midva sva že zdaj tako ka Marilyn Monroe. A ja, zakaj pa? Ja, če nama pa sam še veter kiklo dvigne. Čaki, pa dva dni star fižava, ne zve? Prva je žrebala številka, je številka 16. A imaš 16? O, jih imam pa že kar 82. Kako je bilo temu cucku ime, res? To se ne morem spa. Ta leta, veš? To so ta leta, ne vi, ne govori mi, kako bi žijo. A veš, da zdaj dam na leto več za zobe, kot za benzin? Ja? A sti normalno. Se imam pa nove, le. Lepi so. Jaz sem pa vse, le. Zgodni so dobri, ja. Spodnih pa raj nekaj, ja. Tih lahko izmenično sposojava. A ti veš, kako jaz vem, da sem stara? Kako? Ka mi moj slavc za Valentinovo dal kremo za gube. Ti bi mogla čukurja oženti, veš? Zakaj pa? Ja. Ker rabeš bolj fugirno maso. Druga izžrebana številka je številka 38. Kok? A imaš 38? O, sem imela 38 številko. Jebe, ti veš, kakšna baba sem bila. No, to se pa spomnim, ja. Sem imela tako velike joške. Sem jih mogla narazen, da če so hotla krmiček videti. Pa sej so, vse so še v redu. Ni, se hecaš. Če mi še si malo povesijo, si mogla nabaviti še en par copat. Ja, pa šajtrgo tudi pomaga, ja. Čak, čak, to pa nisem vidjela. Naslednja številka je številka 23. 23? 23, imaš ti. 23 let je stara ta država, pa že kašla pa kreha, ka stara baba. Res imaš. Če bi bila jaz predsednica te države, jaz bi vzela cel proračun, pa igrala Eurojackpot, a viš? Ja, daš. Ma, ti si pa res. Kaj? Ja, pametna. Da se ti pravim. Ja, se ve. Tako bi imel vsaj 1 proti 16 milijonov šanse, da se zvlečemo. Ja. Kar je dvakrat več, kot zdaj. Vse to te pravim. Te pravim. Ne, je pa še druga možnost. Pa druga možnost, pa da vsem državljanom kupimo piščavke. Zakaj pa piščavke? Ja, ker bomo vsi šli zdaj rakom žvižgat, a viš? Pa da naredimo to v stilu. Da je to vel fajn. Ja. Naslednja številka... Jojo, Bog, naj bo vsej kakšna, no. Je številka 90. 90? To pa imam. Imaš 90? Ja, 90 voslo v parlamentu. Iz bobna smo potegnili številko 5. A čakaj, je to zadnja številka? Ne vem, ena je. O, cilka! Kaj ba? Spomenila sem se. Kaj ba? Spomenila sem se, kako je imeti cucku.
Kako? Bingo! Bingo! Ja! Dobili smo zmagovalca današnjega večera! A ne, ne, čestitamo! Bingo! Bingo! Maldivi! Gremo! Gremo!